kaj je zdravje? Zdravje je, da moraš veliko spavati, da moraš čas nekaj delati, da se ne ležiš na kauču, pa ješ čipsa, pa ješ televizijo. Ja, nas bolimo. Zdravje je en tak abstrakten pomen. Za ene to pomeni spati 10 ur na dan, za ene to pomeni 5 ur. Zdravje je tako, dokler se počutiš dober, po moje si zadel. In kako ti skrbiš za svoje zdravje? Vsak dan delam dobi. Ja, tako da več grem zgodaj spati, ne, pa da si vsako jutro pa večer se zadovoljim. Vadim, zdravo jem. Ja, jem zdravo, spim pa se gibam. Vsakodnevno predvsem skrbim, da redno jem, pa da jem raznoliko. Skrbim tudi to, da vsak dan morem. Kako se vam zdi, da skauti vplivajo na vajno tavi? Prekor v redu. Če smo veliko zuni pri skauti. Jemo zdravo stvari. Jemo zdravo hrano. Dosti gibamo. Mislim, da je kar fajn, kako se človek pol navadi biti mogel več zunaj in pa si tako v soncu mogel več. Ja, si več je v naravi, kakor bi bil drugač. Več se gibaš. Delaš tudi na samopodobi, ker se naučiš, se pravi, raznih veščin.